Partai itu bukan ya? Ya. Anak Triung. Aha. Kau pun mau dance di lalu pusing maske. Ya. Jaz sem naredil te kalupe, tako da bo vsak svojo okusno masko naredil. S kalupom? Ja. Bo pa ti se bo ta prvi ferti, ki jo bomo posušili, ne? Pa ven vzeli in pobarvali, ne? Imamo te naše barvice in pol. Ta primer, to sem jaz danes naredil in to vem, da se da v tem čas narediti, ne? Tole, ne? Aha. Bo pa takšne. Ne, vsak. Vsak je drugač, obarva, ne, kakor hoče, ne. Aha. Dobro. Pa tukaj fajn, ne, ker imaš spodi fraj, ne, lahko vstot pereš, kako ja, seveda, spiješ. Ja, seveda, lahko tudi spiješ kaj. Ja, pa, to, ja. Kakšnega kuhančka ali pa kakšen sok. Ja, no, jaz, pa bo vsak drugače on nadu, ne. Ja, zgledaš pa itak drugače. Dobro je ta, ne. Ja, mislim, da bo. Letoš bo zgleda kar pestro, ne? Ja, upam, da bo kar se... Da, mislim, tem je zadost tem. Na pustnjem karnevalu. Brez pusta je dost tem za sve, ne? Ja. Vsak, če gledaš na našo zasedanje. To pa je ena tih prvih mask, ki sem delal. Kole je samo papir. Tam jaz potem to še ojačal vnotar iz drugo pera, da je bil močna. To se pa barva, ne. Mm-hmm. To je pa kalup. To je predvsem večji kalup, kot... To je z tega, ne? ...donec delal, ja. In to rabiš dost časa. In je potem treba tudi, da se... Suši, jaz to na radiatorju sušim dan, zvečer pa je drug dan suha, ne. Aha. In pomo pa nasilo nekaj. Super. Sem tem tem to mislu. To v 5 minutah, ne, da bojo se nekaj kakrati. Se posuši. Pa posuši to, da se pol še s tem odrakom čez gre, ne. Tukaj so dve plasti časopisa, pa mogoče dve plasti tega elektraka. Mm-hmm. Spodi še tudi dan. Pa se pa še ta lastika da, pa konc. Pa še pobarva se... To je nekaj posebnega. V trgovinah imaš same tiste klasične, ki jih imajo po celu Evropi. Ja, samo naprimer, oni v Benetkah, ne, imajo na palčki tisto za oči, čez pa konc, ne? Ja. Pa kak je slavna beneška maska v tem pogledu, ne? Ja. To pa imate kaj? Lepilo iz moke. Aha, lepilo iz moke, klej, po domače povedano. Ne, ne. A ni klej? Nisem nekdaj rekli, da klej. Klej je iz kosti. Klej je iz kosti. Ja, pa jaz... Pa to doma kuhate? Ja, ja. To je... V 5 minutah skuha, tukaj noter so 3-4 vilce moke. Drug je pa voda, ne? Drug pa voda. Ja. In to pol uporabljate za masko. Ja, to je za lepljenje teh papirjev. To smo se v osnovno šolo učili. Ja. Tukaj pa mingic, to je pa milo navadno, ne? Aha. In tole je... A to je zato, da bolj gre pol maska skalupa, ali kaj? Gre maska skalupa, to je treba vsak kalup namazati isto milnico, ne? Drugače, za lep zraven papir, Ja, vrčki za klej. Mislim, za lepilo. Lepo ne, se šila, ki so lepo. Svako me pojedno. Tako mrel. Mislim, da je zelo. Ja, sem. Pa, jaz bi rekla, da bi masko naredila, pa kje bi mam. Da ga ne bi puni.
Se lahko kam seda. Prosim, ker se usedel vsak za en kalup, jaz sem nam že pripravil te kalupe, so že doma, tako da lahko tako začnete delati, da namo preveč zgubiti časa, ne? Da bo danes mi biti nekaj. Pa se bomo pol med delom pa pogovarjali naprej. Ja, se se me spomniš. Ja, ja, sem rekel, mora biti nekaj do doma. Prej je, prej je. Treba, treba, da bomo vsak svoj kalup. Ne, mislim, da. To je nos, so v boje oči. Še to nima. A se se tvoja dela? Samo mi tako se dela tako, ker to je preveč dela, že pa tako masko, da bi lahko ona spet naredila. Naprej se pa to naredi, treba pa naredi če original model iz gline, potem se pa dela kalup, potem se v kalup, pa dela maska, tomu pa mi danes dela. Kalup recimo za glavo je kvalitno tako oblika, da je mehna glava, ne? To je malo sandarjen, polakiran noter, potem se polako namaže milnica in to imate, da je visi pripravljen za eno tako manjšo masko za čez oči. Jaz sem danes probil eno narediti, tako da sem naštudiral, ko se da narediti v 4 urah, tako da potem to pride. Pač vsake po svoje pobarva. Lahko bolj hlesno, lahko ne stran zeleno, ne stran plavo. In potem se to ponosne, samo več ne del, ne. Pa spodaj je vse prej, da se kaj režiš, lahko piješ, lahko krediš, kar kola, ne. Ročno? Ja, tudi gor po vsak drugač, uvalo. Kako še kaj sočno spodaj? Tako. Če bi te pa prečil srečala, bi te poprišal. A pa moži tako domov, ne? Ja, to pa ste domov. In zdaj? Imate vi lepilo in začnete mazati papečke, najbolj na teh podlagah, ki sem jim spodaj pod kalupom dal, da gor postavite okrog. Potem pa tukaj vzamete papirček, eden, ne? Ne gor, da je. Tukaj na tem namažete. Kaj namaza, ta daste gor. Samo učine. Posod, a ne? Kjer? Posod treba dati. Nekaj treba začeti. Najbolje na robu začeti. In kaj treba vidno z roko držati. Popet pritiskati, tako da se na te strani namaže. Ne? In pol, kako noter se še malo iz roka pomaga. Se prv nekaj ne gaja, potem je pa zver lažje naprej delati. Bo pa spustilo to od kalupa razbilo? Bo, je namazen kalup. Z milnico. Z milnico, ja. To eden do drugega. Eden, kar malo čez drugega pol, ne? Zmer čez drugega pa ne bolj, da začnete nek na rok, pa greste v taj mojeg. Ja, čakaj, sem bila tle. Kako mora biti ta bolca močna? Kako je voda da vzdravo? Zakaj sključno bi smo tudi nevodilčki imeljamo, da ste da zgib surila, ko smo čas pokal? Spet slep, če ste malo spokažili. Vlada, to je tako, ki je sem novatno milo, pa se pa zvoda gor. Ki ima zgodne, se pa mače. Tele, kot se mi pa nam ti kupim, miš prav si ročko. Slamnik, ampak se stala, ne? Še prej ne? Ne, ne moram, ampak sem zmatrana. Pa pa nem rada sem za vse. Kaj še do mize? Še televizor je moram sam pripraviti. Jaz ti papirja pa poj se naredi to. Dve bo dost. Sam, da je prvo rundo je lahko pogri okrog, da je drugo rundo, si pa treba pa zapomeni, ti je eden, ki sta dva. Enega je? Rada, zdaj se pa prijemljen. Pa mer biti je premalo namazen, pa pejte naprej, že vsega.
Ja. Lej. Kjero lepilo pa je? Nikola, kaj kjero lepilo je? Ne, to je moka. Moka, vse moka, tri vilce moke so. Drugače vam smrdi, če je... Če je industrijsko lepilo. Z vilcem za tri vilce, pa zdaj kot daži slišal. Tri vilce moke, tjela rod pa voda? Ja. Pa skuhal, da ne? Ja, skuhaš, ja. Takrat, ki noter ležeš, ki je mrzla voda, pa pač čakaš, da je zavre. Ne, pa ti zgustov. Ja, to pa še je popreč že malo sira. Ugrej. Preveč mu kuro bolj želi za ugrej. Ali smo jih si skrba zdravla in Gre sonče, gre. Tako so hitreje. Ha? Tako so hitreje. Ne, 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 to mogli biti vodnijo, namažiš hiter, pa bolj pobolj. Saj, saj bote z strojem, ima stroj za sušit. To je, da bo ena maska 5-6 minut bo suha. Drugače pa on doma suši celo noč na radijatru, pa pol do jutra vse lepo posuši. A ne, ker vse skrb strano. A ja, tu je, tu je skoraj. A ja, čak, daj še ne vidim, ja ti sem videl, kaj je dobro. Ja sem tu, da sem od skoraj. Ja, ja. Vse so zanimljivo. Seveda. In to mi služil, da sem lahko odil to pet enakih kalupov, ne? Imamo enake? Ja, to se stopi, vi imate vsi enake, ja? Ne, mu se odstopa, zakaj bo? Morate na ust, a na ust ne namazam? Ja, na obih stranih imam namazano. Mogoče to je. Pa, če ne gaje, treba pa si pa naprej, tako na one gaje, pa pol... Čata, da se malo... Ja, nekaj to, da se malo ne pije, ker mogoče papir malo počas vleče. Pa kakšen cajt je boljši, kakšen slabši? Vete, stari so najboljši, vete, novi, ker so predenki, predenki, pa preveč bar imajo. Čim bo navada? Ja, se pravi, to. Nekaj ti malo. Treba to drugo znam, da se zame za maske. Kolje se ima na drug? Ja, dost. Čitno drug. To bi lahko rekel, Samson Kim. Ja. To je v Kamniku. V Kamniku, tam je Titan, ja? Ja. Tam imajo vse svoje materijale, kot je še vseh napoznan, kaj imajo. In se tudi mogoče, da bi kakšna taka plastika. Nekaj sem kar imel, tudi to plastiko imajo za kalupe, ne? In tudi ta vosek se tam dobi. Ta se uporablja večkrat lahko, ne? Tole jaz zdaj lahko raztrižem, pa še enkrat stopim. Tist kaučukov je pa precej dražje, pa samo za enkratno uporabo. Tam se pa lahko veliko več, pa veliko boljši dela z njim, ne? Koliko pa stopiš na kakvi temperaturi, pa v komu stopiš? Jaz ga kar iztimo, fenom. A, fenom? Ja. Drugaj se ga tudi na špor ga dal po pečic. A pa se stopi? Se stopi, samo smrdi, zato pa jaz torej drugo delam. A, res? Nisem te razumela, kaj je prej, ki si prav. Tale kalup, kako ti kalup na skom kalup namažeš, da potem lahko masko ven vzameš? Kalup namažeš iz to mimnico, žajfenco. Aha. Žajfo. Pa narediš tole. Ja, pa kaj papir suha, pa potegneš. Kje so nevr kritni? Ti že ti znam kaj papirčku. Ja, vse možeš za... s prstem, da se tam pa sprime skrpel, se malo zamečka, ne?
Nosti je pa planinča pomagal delati. Je lep? Je pa velik. Zbire, no? Ja, za otroke te risanke, pa odrisank, drugače za starejše pa ne. Ja, sam to je masovna proizvodna, vse stroje naredijo, zato je to lahko pocen. Drugače, v tem je pa velik dela, recimo, da mu tako na masko se porabi še pa še ur, ne. Vse to tudi ima smisla. A tole osnova tudi za kurem ta lahko? Vse. Ne vem, ne vem, kaj ti se imajo od kurem, ti ne vem. In tam je res nosim. V bistvu so zamoči, ker ličence, pojma, pa to je nosim. Ne, papirate maske, vglavnom sem sam jaz znelo. Zato sem gledal tole, ki je fink v cel Sloveniji. Ne, ne, da ti res nosim. Ja, kaširanje. Tako je kaširanje maske, dole dolenska meni zelujejo take ure. Jaz tole nisem razvijal naprej, ti se nisem nečkaj učil, da sem se čist svoje glave zmislil tole delati. Drugače pa sem videl, kako da delajo tiste maske iz ene kaše papirnate sami, ko se še papirnata kaša naredi, pa to sem že probil. Ti se treba nekaj vmes dajati, ne vem kaj. Celulozo se da. Ja, ampak ti se lepšo dite po kreskopirja, lepšo dite po videu. Jaz sem že nekaj probal v mediratorju. Ja, ona masa, da se... Tola, znači, zelo gre se lahko na kraj okrepošče, zato ker to se pa na koncu striže, ne? Aha. Znači, ne modite se, ne bi ne... Ne, še pomaga, kad delaš, da tam držiš. Ja, to se pa striže, da si ne modite. Enoplast delaš več kot pol ure, ne? Ne, to sem ti prinesla. Enoplast, to so ne štir prsti. Pa mi je še, da se spozruši, pa tako naprej to je. Da sem tu treba tudi malo. Pa se je ordeva, ne? Ja, možno tudi treba, tako se moramo ne. Da se bo zakomplicirati, bodo še drugo plasko, no te vedi, kje ste, ki pa niste. Treba... Treba se skrozimo, pa ne. Prav, da prvi moš iz nedeljska, pa moš pa iz... Ali bi pa prvič papirčke tako dajo, drugič jih pa počez dajo. Ja. Papirov še imaš kaj, ki mi počasi zmanjkuje papirčka. Te smo še čaj. Kako se tako natančno to delajo? Da bo ja maska, ko se šika. Ne, pa nas je pa mami bila tako duša, viš. Ja, pa gledam, da je uspoha.
Ja, le, niso si časa se je izmikal Dinosu. Ja, se on dosti rabil takih papirov, pa se shranjuje. Vse prav pride ob svojem sajtu. Se je rekel, pa skoraj 30 let. Ja, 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 pa sigurno, pa sigurno, ja.
Na radiator pa skozi noč posušiš. On pa off. Ja, te to že, pa nas. Te pa treba ne prestaviti, da je to tako pripravljeno. Ja, da luk.
so se našli. Daj, vse detalje je, ko bi reči, da je problem. Ne, je skupi, ko se še šisti. Ja, pa je tako, dobro je tudi druge strani, ne? Vse je tako zelo odnosa, kar ne? Na te tiske. To se mi padne na dvog. Žareča je žareča. Mitka. Mitka je žareča. Ja, vidim. Zdaj pa poročko nešite mi zdaj po premenačnika. Mi to še več držite različnih. Ja, vedno satička, da na novo uporabiš, moraš žajfanca namazati. Ja, sami žajfanca, ja. Krepo letivo, da se krepo letivo trak. Ja. Ovo je vsake, ko se pa nimaš trak.
sem že postrejal. Se je že posušila, kaj? Vaša je že super druga, kaj? Moja? Ja. Ja, moja. In misli, kaj že ta krep lepi in drago lepše. Ja, ja, je dosti super. Smo s Thank you.
Ja, da je kaj nekaj se kaj notrga, da je kaj zidaš. Kaj je skrivi? Ne? Zdrgaš. Zdrgaš napad. Vidite ga, da je kaj povrlo. Ja. Vidite,
Še most napraviš, lukence. Točno, ne, ne. Pa ja.
bo. Maska mora biti malo šemasta. Maska mora biti hecna. Kaj? Maska mora biti hecna, strašljiva. Vse to je hecna. Se tudi obrni ta malo. Tam se še ena skriva. Kjera? Ena še barva. Tudi se je zatopljala.
Bilo to fino, ne, da bi recimo en dan to naredili, ne, se malo spočili, pa kakšno idejo dobili in potem dokončali. Kar veliko je za naenkrat, ne, tole, pa da posušiš, pa da potem bi rad hit končal, pa lepo, da bi bilo. Nekaj, če pa kar fajn. Ja, se maška ne smije lepa biti. Ne. Maška mora biti čim bolj šemasta, da čim bolj žge. Ja. Zato pa je pust, da ni noč naravnega, ampak se na hoj ladri. Ja. Dobro. Tale, ja. Tole se kaj, a kaj? To. Kaj s tem? Krasna ideja, ne, da smo sploh videli, kakšen postopek je to, ker to ni tako, je v bistvu kar dolgotrajno, a ne, in to so včasih delali iz papirja, iz vsega in to treba ohraniti, ne? Da ne nosimo plastike, da nekaj samo ustvarjaš. Samo zdaj dobro bilo, ne, ker vi ste že model imeli napraviti. Ja. Pa, pa če bi še model mogli napraviti, to pa... Res je, tole gospodu Jožu vsa čas, da tele maske res, da se to pritrudi in da dela in res, da ohranja to. Ne, in da smo lahko res veseli, da imamo to v Domžalah, da doživimo. Ja. Fino. Aha, ker nisem niš to. Ne, to velike glave ne moreš pogib zdelati, je pretežko. Ja. In sem pa direkt na glino šel delati. Hej, kar pusti. Ja, pa da se ne malo Kjero delaš, imaš na... Tam.